Zavrč, Olimpija 2:1, žal še en poraz, kako ste videli današnjo tekmo? Ja, žal še en poraz, vedeli smo, da pač bo tukaj težka tekma, da je težko zmagati, ampak moram reči, da niti nismo bili tako daleč. Da smo imeli praktično polčasu egal tekmo, naredili katastrofalno napako spet iz našega kornerja, pustili kontra napad, iz tega dobili zadetek, pa po drugi strani imeli praktično 3-4 smrtne priložnosti, če ne za današnje gostovanje, sploh na takem gostovanju iz 3-4, iz 5 metrov, pač ne more zmagati. Tako da na konc koncu imeli mogoče tudi Zavrč par kontra napadov, kar je posledica pač pritiska, ampak na njihovi polovici, ampak enostavno Zavrč je dobra ekipa, vedeli smo to, spoštovali smo jih, šli smo s spremenjeno ekipo glede na prejšnji dve tekmi. To je to, imamo določene težave, to vsi vedo, tako da nekaj igralcev je novih, nekaj jih je prišlo nazaj po rehabilitaciji, po poškodbah, tako da nič. Pač zgodil se je nov poraz, sicer veliko boljša predstava, kot na zadnjih dveh tekmah, ampak jaz mislim, da bo ekipa v prihodnje rasla, ko se pač dokončno formira zdravstveno stanje, tako da jaz mislim, da se obetajo boljše čase. Danes sta zaigrala oba novinca, Milan in Nikola. Kaj pomeni, kaj to pomeni za ekipo? Ba ja, dobro. Moram reči, da nekako se tako je videl mogoče neka pozitivna energija, tudi dosti neke mirnosti, čvrstosti. In jaz mislim, da je to dobra poteza, da bosta veliko pripomogla v prihodnje ekipi. Je pa normalno, da pač sta malo časa z nami, ostali imajo poškodbe in smo nekako upali, da z neko spremembo se nam bo to šlo, ampak enostavno malo nam je zmanjkalo, ampak mislim, da bo prihodnje bolje. V sredo vas čaka pokalna tekma, kako se potem? Ja, v sredo nas čaka novo tekmovanje, ki je zgodba zase najkrajša pot do pač Evrope ali pa do konca, tako da prvenstvo je dolgo, pač smo v mali rezultatski krizi, težka tekma nas čaka v sredo, spet neka izkušena ekipa, na Primorskem take tekme so najtežje, ampak mi enostavno nimamo kaj, če moramo zmagati in jaz verjamem, da bomo v sredo zmagali in da nas bo to popeljalo naprej.